socio-economico into the Ukraine, into the trade lady, into the same demo che Bruno complessa in Kaiva meeting di sopravvedere pure Marco Vado in una ora che mi ha scritto un po' per Kubum, che stiamo vedendo in pratica, che si ne può vedere per te, la cura storica, ci prende un po' per il lavoro, per te poi. Allora, per dire la linea 2, il tema è se il bravo è il primo processo, una volta prima è quello che funziona. Ma per poter se si trovi in un disegno di cielo del giardinatore, tocca una fila. Da tosto tri leto, kar smo imeli to prvo temo, da bo še danes ta tem trenutku bolj aktualna, drugo pa bo potem temo lahko še bo. Tako, da bi našem svetu pravzaprav zelo težko priti. Nam ta so razne množice podatkov, vseh množice podatkov, tudi resnica. Je vse v moji izkušnji zelo težka naloga. V bistvu lahko dobiš preko svoje izkušnje, jasno, najboljša, ampak potem predvsem tako, da primerjaš različne vire iz vseh različnih smotnih vod. Večina ljudi tega časa, da bi to počela, nima. Jaz sem imel to srečo, da se ni treba 24 ur na dan ukvarjati s službo, da sem pač en leto, se tako tudi začela. Videl, na 2014-15 praktično porabo, da sem bil na sredi dan in to leto. Hočem priti temu, vsaj koliko toliko razumeti, ker sem nekaj skupino čutil, da je to pivo, pod katere se bo vrtiral razvoj sveta. Pred tri leta po tistem me to samo še utržuje. Ob tega izjavi George Orwella se spomnim na tisto iz filma Madrida, ko Orpheus, ta minuto rdeča in modra tabletka, mu reče, vzami modra in živel boš tako kot doslej, nobenih skrbi ne boš imel, vzami rdeča in boš videl, kako globoka je ta zajčja luknja. Prav, videl boš resnico, ampak zaradi tega ne boš nič bolj srečen. In tudi s tem je bilo nič bolj. In obljubim vam, da boste bolj srečni, potem, da bo se posrečen. Tako je bilo kratina stvar, o katero vam ni nihče povedal, je bil zakon, ki je Ukrajina sprejela lansko, lanski juni, 21.7. In sicer imel se prokoreni narodi v Ukrajini, se zakon o prvotnih narodih Ukrajine. To razdravo kolegom nekako nekako potrejo, tako da imate še internetno stran, se sam nekako pogledate. Ukrajinščina, predvsem podobna, Ukrajinščini je, pa date na Google Trackle. In kaj v bistvu, o čem govori ta zakon, in se v tem, da ponovno ima državljanske pravice, samo Ukrajinci skandinavskega in germanskega izvora. To ne bi bili pravi Ukrajinci. Znaš, potomci, ki so spodobili kijevski rus, oziroma kijevsko neževino, tam se bili nebenega stoletja. Poleg tega bi imeli kareti, to je nekaj tisoč pripravnikov židovske vere, ki ne poznavajo Talmuda, in pa Tatari, ki so potomci Mongolov, ki so sam začnili v 1951. Vsi drugi narodi, se pravi Slovani, Rusi, Belorusi, Mađari, Romuni, Bulgari, nimajo praktično nikakršnih narodnostnih pravic. Zdaj, to ni tak enkraten dogodek. Gre v bistvu za nek razvoj tega stališča in sicer že 25.2.2014, mi se pravi, samo dva dni po puču 21. februarja 2014, ko so oboroženi desničarji vdrli v kijevsko dumo z Kalašnikovi, ustavili Kalašnikov na glavi poslancev in zahtevali odstavitev Lukačiča,
Prvi ukrep, ki ga je ta nova skupščina sprejela, je bilo ukinitev Tuvalo Kolesničenkovega zakona, ki je vzpostavil ruščino kot uradni oziroma enakopraven jezik. To je bil direkten povod za upor ruskega prebivalstva na Krimu, v Donbasu in na drugih področjih. Sledil je zakon o izobraževanju iz leta 2017, ki omejuje ruščino v šolah direktno, ki je bilo 40 tisoč otrok, kar je povzročilo velike proteste v svetu, v Evropi, v Madžarski, v Romuniji, v Bolgariji, v Grčiji, tudi grška manjšina, predvsem okoli Mariupola. Te dosti povratne. Do uveljavitve tega zakona je prišlo septembra, lansko leto, in sicer ukinjeni so bili vsi mediji v ruščini. Pouk ruskemu jeziku, uporaba ruskega jezika v šolah in drugače. Mislim, da v tiskanih medijih se ruščina lahko pojavlja samo po primeru, da je znan še v ulici. Ne pa to reče. Rus je protestirala Madžarska, EU ostaniti. Evropska unija prednava liberalizma demokratskih vrednot, ob tem prvem rasističnem zakonu v Evropi, posebno v 70-ih letih, v letu 45 štanih. Kljub temu, da je ruščina še vedno pogovorni jezik, velikega dela prebivalstva, predvsem na jugu in vzhodu Ukrajine, in tisti, ki je delal posle z Ukrajinci, ki delal je tudi pogosto uporabljen jezik gospodarske in tudi znanstvene elite v Ukrajini. Zdaj, da mi razumemo to zgodbo, kje se je te govoriti in ta del, ki je Arjav in Rumen, on je del Ukrajine, kjer se govori pretežno ruško. To pomeni, da se delaš ukrajinščina relativno velja. To je ukrajinščina in to je pač mešano področje s pretežno ukrajinskim jezikom. S tem, da večina Ukrajincev, pa večina od tega, da dela naprej, govori nek dialekt, ki je neka mešanica med ukrajinščino in ruščino, ki se mu reče suči. In suči. In suči je nek dialekt ukrajinščine, ki ga Rusi zelo dobro razumejo, ukrajinščino. Ta del, predvsem tist del, ki je bil del Poljske in Avstro-Ogrske nekoč, ti ga razumejo pa ti. In surprise, ne? To se popolnoma pokriva, to je zanimivo rezultata ukrajinskih predsedniških volitev leta 2010, ki so splošno priznane kot transparentne, poštene, regularne in naprej. In kaj se pokaže? Beli, ki so modri, ali po odtenku modre barve, so tisti, ki so glasovali za Janukoviča, oziroma prorusko stranko Redi, ki je zmagal, Janukovič, kateri je zmagal na volitvah. In ta del, rumen in rdeč, tisti, ki je glasoval za gospod Timošenko, to so glasovali tisti, ki predvsem govorijo v Ukrajinci. Ta slika zelo lepo pokaže popolno razdeljenost te države. Znači, ko govorimo o Ukrajini, Ukrajina ni ena, Ukrajina so najmanj dve. Proruska in ukrajinska, mogoče s posebnim ozirom na te rdeč del. To so področja, ki so bile med letom 22 in letom 39 pod polsko oblastjo, oziroma ta južni del se je Ljubiva, Lova, Ruska, pa Lemberga, po Nemško, ki so bili del Avstro-Ogrske. Zapamljate se ta zemljevička na mnogo še prvo. No, in kako je do tega prišlo? Znači, kako je spod pošlo do Ukrajine? Ukrajina je nekaj, kar je vedno obstajalo. In ko govorimo o Ukrajini, to pride iz Ukrajine. Ukrajina je krajina, dežela na kraju. Zakaj je dežela na kraju? Zato, da je bil ta del nekoč del polsko-litvanskega komandanta. Ta del južni je bil v bistvu turški oziroma pod oblastjo vazalske države, tatarskega kanata. In recimo ta del vzhodni je bil ruski. Zakaj je pomemben ta del? Zato,
Ker šele po letu 1780, Katarina Velika zaseda ta del, prežene Tatare na Krim, večina se jih seli v Turčijo in s tem omogoči ljudem, da naselijo ta prostor. Ne? Zakaj ta prostor? Izredne plodne ravnice niso bile naseljene, zato ker je bila glavna gospodarska dejavnost Tatarov lovljenje slovanskih sužnov za prodajo na tržišča turškega greja. Zaradi tega nišče ni živel tukaj, a razen kozaki. Kdo so pravzaprav kozaki? To so tisti prebivalci Ukrajine, tako če ni bilo Ukrajinca, da so Rusi, vsi, ne imam, ne imam Ukrajinca, Rusi, vsi so te nazvali Rusi, ki so v bistvu pobegnili izpod polske države, ki je imela verjetno ena najhujših tlačanskih režimov v Evropi, bilo praktično suženstvo in so se na teh področjih ustvarili svobodno življenje in če so hoteli preživeti, so si morali ustvariti neke vrste vojaške družbe, ki se je branila pred temi tadarskimi hodami. In tam leta 1654 je njihov hetman, povernik, Bogdan Hmelnitski, zaprosil ruskega carja za zaščito namreč bliso pod pritiskom tako bojakov kot Turkom in Tatarom na jugu in takrat pride ta Ukrajina pod Rusijo. Kasneje, oziroma še prej, do teh polsko-ruskih vojn, ste so Poljaki celo zasedili v Moskvo in čas zelo postavili svojega carja, zelo kratek čas in kasneje, po desetletnih vojn, Rusija odkupi ta del od Poljske. Tako podobno, kot je po letu 1709 v bitki v Poltavi, ko Peter Veliki premaga Karla 12. švedskega kralja, odkupi baltske države od švedske države, torej vseeno. Podobno tudi ta del, ki se takrat imenuje malo spodnje del, pa se imenuje Nova Rusija. Nova Rusija, ker to je bil pač prazen prostor, ki so ga naseljevali ljudje tako z področja Ukrajine, Nova Rusije, kot z področja Rusije. In ta del je vedno v Rusiji. Prišlo je do zelo hitrega razvoja, recimo Odese, Krima in ostalih predelov. Ne več, kaj vemo zgodovine, kako je do tega prišlo. Oziroma, kasneje, kako pride do formiranja Ukrajine, pravi iz Malo Rusije, Novo Rusije, kako nastane Ukrajine po bolševiški revoluciji, namreč po letu 1917, ko začne razpadati ruski imperij, pa do leta 22 se tu ustanovi neka Ukrajinska republika, ki potem ne zdrži napada bolševikov. In ideja bolševikov je stvar Ukrajine. Ukrajine prej ni bilo. In to pa je zasluga Vladimirja Lenina, Stalina, ki je bil takrat komisar za narodnosti, ki je to vodil Ljubil Kaganovič. Kasneje, leta 1900, ta del, tudi del Poljske, namreč kdaj Poljska dobi, po sovjetsko-poljskih vojnah, tam 1922, ko Poljaki pošteno na to čel Sovjetsko zvezo, dobila velik del, približno 150 tisoč kvadratnih kilometrov ozemlja, kjer živijo v glavnem Ukrajinci in Belorusi, bilo je tudi predvsej Poljakov, Židov in tako naprej, no in jasno, po letu 1939, ko se Nemčija in Rusija razdelita, Poljsko ta del tudi ide po Sovjetsko zvezo. V Ukrajini da Jožef Stalin. Leta 1954 pride do prenosa Krima iz Ruske federacije na Ukrajino. Gre za blazno zanimivo zgodbo, v katerih razlogih ne morate prebrati vračno na deni knjigi. Mogoče lahko naredimo na drugo predavanje, ne preč škode, da bi zdaj ne značil, ampak ta prenos je bil upravljen protivstavno, tako nezakonito strani ruske ustave, kot nezakonito so strani ustave Ruske federacije, namreč v njih so otočali samo predsedi, ne pa parlamenti oziroma dume teh organov, ne Sovjetske zveze, ne Ruske federacije. Zakaj je pa zelo zanimivo, da bi zgodno na tem pošli. Druga zanimiva tema, ki se skoncentrirala na zelo
bom rekel, zelo mlade, pa zelo nove teme, je ukrajinski nuklearni program. Da je po tako nam budimpeštanskem sporozumu z leta 1996 je prišlo do prenosa nuklearnega orožja, ki je ostal v državah, naslednicah Sovjetske zveze na Rusko federacijo. Garanti tega so bili Združene države Amerike in Velika Britanija pod pogojem, da garanti garantirajo ozemelsko celovitost, vendar tega se ponovno ne pove, ne, a razen, če ne pride do, do napada ena od teh članic oziroma drugega ogrožja teritorijalne celovitosti, katerega koli od garantov. Ne, to je kasneje. No, tole je zdaj čisto nova stvar iz konca maja. In temo na gospodu, Rafael Grossio, to je politic, ki je vodja mednarodne atomske agencije, National Atomic Energy Agency, se je na World Economic Forum v Davosu, ta zadnjem, ponovati je to februar, jaz da so zaradi COVID-a pomaknila, na maj zarekla, Ukraine has stored 30 tons of plutonium and 40 tons of enriched uranium at the Russia plant agency London what Zaporožna nuklearna elektrarna je največja nuklearna elektrarna v Evropi in ena največjih na svetu. Je 6 reaktorjev, skupna moč pridi 6000 megavatov. In če se spomnite mojega predavanja, ki je bilo v vezi atomskih odpadkov in kar razvoja nuklearne energije, smo takrat rekli, da je v 40 letih delovanja v nuklearni elektrarni Krško približno 250 kg plutonija v izrabljenem gorivu, da bi, če bi to prevzel, prenesel na Zaporožje, pa računamo, da zdi 40 pa 30 let, potem bi govorilo, da tam maksimalno med tono in pol, med dvema tonova po tono. Kaj dela 30 ton po tono? Kritična masa za atomsko bombo, narejena na osnovi plutonija, je 5 kg. Sem do peti generaciji atomskega orožja lahko naredite atomsko bombo s podkritično maso. Kaj to pomeni? Kakšna je, kakšen je tako imano enrichment tega urana, kakšen procent čistoče, to normalno se uporablja okoli 5% za jedrske reaktorje, recimo tam nek od 3 do 7. To ne vemo, ampak plutonijum, ne plutoni, če gledam samo finančno, ne, plutoni gram stane tam nek od 5000 do 11000 dolarjev, samo vrednost plutonija je 150 milijard dolarjev. Kako se znajo vseh nuklearnih? Zanimiva ta izjava, Ruska federacija dolgo časa opozarjala na prekrit program, da je to resa, ne, pravim, kar se zvezi z Ruskih virov, ne, Putin je na svojem govoru pravi, nekaj stvar, ki manjka v Ukrajini, je obogadenje nuklearnega materijala. To je tehnični problem, ki je za Ukrajince ne predstavlja nekonostnjivega problema. Zakaj? Ker je nivo tehničnega znanja v Ukrajini seveda izjemno visok. Ukrajina je bila leta 1991 najbolj razvita Ruska republika, ne gre pa na tehnološko najbolj razvitih držav sveta. Zakaj je potem prišlo do razvoja gospodarskega stanja, tudi po prejšnjem predavanju pred 3 leti. Ampak vsekakor je Ukrajina imela tako načrte atomskega orožja, se pravi dizajn, poznala je fiziko, imela je nosilce, korporacija Južna še pozajala največjih medcelinskih balističnih raket, ne, ki je samo še bogatenje tega boli. No, zanimivo, na vsako leto je v Münchenu, Munich Security Conference, ki so bonovatične zelo zanimive stvari zgodijo. No, v tem govoru je ukrajinski predsednik Volodymyr Zelenski jasno povedal še na predhodnem tekstu, da pravčno Ukrajinci so že 8-krat zahtevali revizijo tega sporazuma. In zdaj pa je zadnjič in če ne bo prišlo v te revizije, pravi na kot, all the comprehensive decisions of 1994 will be questioned. To se pravi, odstopaš od sporazuma o kontroli jedrskega orožja.
da je to se sliča in tako je zanikanje, ampak to je problem, o katerem se govori že najmanj 20 let, ne v Ukrajini, ne to, kot v ostalih državah, kot recimo Gruzija, Kazahstan, v bivših državah, predvsem Sovjetske zveze, tudi drugih, gre za približno 300 laboratorijev. Teh 30 laboratorijev se pojavi v Ukrajini po letu 2016, so direktno pod kontrolom in financiranjem USAID, imajo ekstrateritorialni status, tako kot zaposleni, diplomatski status, pred Ukrajinci daj še nima vstopa, razno še so zaposleni. In določenih privatnih ameriških korporacij, večina imeni ne poznate, pa je zdaj pa poznate. No, to so zelo zanimivo stvari, zanimivo čas. Zanimivo, vse države v skladu s konvencijo o prepovedi biološkega in kemičnega orožja iz leta 1972 redno poročajo svojih aktivnosti, Ukrajina zadnjih letov te ne poroča. To je tudi ena razlogov, zakaj je v prvih dneh te vojaške operacije prišlo do masovne porabe ruskih specialnih enot, ki so targetirale dve skupini objektov. Eni so ti laboratoriji, ki jih zavzamejo 26 od 3. In pa druge so atomske elektrarne, praktično Zaporožje se zasede že v drugem dnevu vojne, tako je Černobil, je tudi južno-ukrajinsko atomsko centralo ob velikem tveganju za te note, ker so šle več 100 km ponekod tudi v ozemlje Ukrajine. Ampak, da bi se, kaj bi bilo lahko na meni. Rusija tako v tistem zahteva 11. marca, izredno sejo varnostnega sveta, kjer Američani zanikajo vse to, ampak tedni prej v hearingu na Američkem senatu se Američki podsekretarki, Viktorija Nuland, podsekretarka za Eurazijo, reče Ukraine has biological research facilities. We are concerned that Russian troops are trying to take control of them. So we are trying with the Ukrainians to make sure that this research material does not fall into the hands of Russian forces in the capitals. Zdaj pa 26 jih in tu ni uspelo. In kasneje se Rusija pridruži tudi Kitajska in zahteva odgovor Združenih držav Amerike. Zdaj, ta kriza, ki je zdaj nastala, se začela zaostrovati praktično že eno leto prej. Začne še že z marcem lanskega leta, ko bi se predsednik Zelenski izdal ukaz o povrnitvi ukrajinski vojski povrnitvi Krima. Glede na to, da Rusija tretira Krim kot njeno državno ozemlje, to de facto pomeni formalno vojno napoved Rusije. Tudi formalni razlog, zakaj se lahko Rusija izogne svojim obveznostim iz Budimpeštanskega sporazuma. Do prve velike eskalacije oziroma koncentracije vojske je prišlo v marcu, aprilu lanskega leta in 120 tisoč vojakov v Ukrajine, 90 tisoč vojakov na mejah Ukrajine, se pravi v Ruski, na neštejem nekaj tisoč znotraj Donbasa. Takrat do te eskalacije ni prišlo, šlo do zelo intenzivnih pogajanj, rekel celo drugo poletje, med ZDA in Rusijo, ki niso prinesli nikakšne rezultate na koncu čočistega famoznega ruskega ultimata NATO. Nisem mogel vedeti, da sem to bral, ampak tem ultimatu je obljubil ste, da ne boste šli niti za inč. Čez mejo NATO iz leta 1991 zahtevamo, NATO se začel še leta 1990, da vse države, ki so šlo in NATO, izstopijo z NATO. Zdaj, zagodni bil sledetel februarja v olimpijskih igrah pride do sestanka med Šijem in Putinom, zdaj pa precej dolg memorandum, v bistvu, ki označi strateško partnerstvo Kitajske in Rusije. Malo potem 16. drugega se spomnite Biden napove 16. drugega, oziroma on je napovedal prej, ampak tega 16. drugega bo Rusija napadla Donbas. To se ne zgodi. Marija Zaharova, Spokman, njihovega zunanjega ministra, se prav
famozno bela govorna orca iz tega. Ampak kaj se potem zgodi? Tako naslednji dan. Tole Organization of Security and Cooperation in Europe daily report, namreč oni so 8 let delali monitoring v Donbasu o spoštovanju revirja. Do tega sporazuma je prišlo po skladu z Minsk 2 sporazumi. Tala dva sporazuma je bil Minsk 1 septembra 2014 in drugi Minsk 2 februarja 2015, obakrat po težkih porazih ukrajinske vojske. Takrat je določeno, da se naredi demilitarizirana cona razmejitveni meji, kjer ne bi bilo težko za orožje, ampak vse orožje s kalibrom več kot 80 mm. No, takoj po 16. se začne intenzivno bombardiranje ukrajinske vojske. In če bo zadnjih 8 let, se pravi 2014 do 2022, je dnevno padlo na Donbas od nekaj do nekaj 10 granat, jih je tukaj padlo tam nek od 800 do 1500 na dan. No, na dan. V teh 8 letih je umrlo v Donbasu približno 3000 ljudi, cenuje se okoli 500 otrok. Rusi so to vzeli kot genocid Donbasa, kot je znani primer, kot Putin Šolcu očitov genocidu Donbasu in Nemci so bili takrat garant minskega sporozuma, kot niste vi nič naredili, ne, in Šolc se mora biti takšni genocid. Zdaj, ja, to res ni ne, to stvar, ampak zamislite, da ste v Ljubljani, pa kako ne veste, kdaj pade bomba. Boste v tem mestu imeli družino, boste tukaj imeli svoj biznis, hočete v tako mesto živeti. Verjetno je težko živeti v mestu, kot je pred Donec, 2,2 milijona ljudi, ampak ne veš, da bo bomba pade. No, Rusija prizna par dni kasnej, a ja, mi še to, 19, se pravi, dva dni potem, Zelenski napovedi revizijo budipeštanskega sporazuma, to smo že povedali, Takoj za to, zatem Ruska Duma zahteva priznanje Donetske in Luganske republike, mislim, da je 400 parlamentarcev v Dumi brez enega glasu proti zahtevajo priznanje tega od ruskega predsednika. Ena od ostalih, ko mi govorimo Putin gor, Putin dol, se ne zavedamo, da tukaj ne govorimo o Putinu, ampak o ruske nacionalne politike. To je bil odličen članek bivšega sovjetskega ambasadorja v Rusiji, Benedejčiča, tudi to obveja. In ustavna dožnost ruskega predsednika je, da skrbi za varnost Rusov izven ruske republike. Takšno, če ne bi tega podpisal delo. Tako da je bilo sporazum o sodelovanju in pomoči. Zakaj sporazum o sodelovanju in pomoči? Zaradi tega, ker v skladu z 51. členom čarterja Združenih narodov lahko države, ki so napadene ali jim grozi napad, pokličejo na pomoč prijateljske države. V tem primeru se pomoč takih držav ne šteje kot agresija. Tako je naslednji dan na Rusko zahteva, da je sestanek varnostnega sveta in isti dan Zelenski zahteva namestitev jedrskega orožja NATO na področju Ukrajine. Ostalo res na naslednji dan Rusija napada. Zdaj, jaz se rezervni oficir, nisem ekspert, ne. Tehnične službe, vzdrževanje, logistika. Bil sem 6 let podpredsednik podjetja, ki se ukvarja z visoko tehnologijo, predvsem v vojaškem področju. Tako nekaj malega sem sanja o tem, kako pač vojske deluje še posebej visoko tehnološko razvite. In vi slišite, ne, Rusija je doživela debakl na severu, v Ukrajincih so pregnane. Resnice čez druge, ne. Bil je zelo učinkovit svetilni to je tipičen del ruske strategije, ker če gledate zgodovino, ne, lahko 2000 nazaj so stepska ljudstva uporabljala isti manever. Ali pa če gledate v drugo svetovno vojno, recimo operacija Bagration, ki je spremenila potek vojne, se je zmeri začel z slepilnim napadom.
In kaj je namen tega satelitnega napada? Z hitrim prodorom obkolitev večjih mest Kijeva, Černigova, Sumija, Harkova, potegniti vojsko ukrajinsko, ker glavnina ukrajinske vojske, približno 120 tisoč vojakov in dodatnih 30 tisoč vojakov je bila na poti in ne bi po dokumentih, ki jih je, so jih predstavili Rusi, prišlo 8. marca do napada na Donetsk in Luhansk. Problem tega napada je, glede na to, da so lastne sile Donetska in Luganska štele, da največ 40 tisoč vojakov, jasno bi bile predavljene zelo hitre, Ruska pa ne bi mogla dovolj hitro posredovati, praktično je prišla ukrajinska vojska v velike populacijske centri, ki so večinoma blizu razmejitvene črte in ko imaš vojsko enkrat v mestu, je potem zelo težko spraviti iz tega. To je zelo drago ali v življenjih, ali pa v infrastrukturi. Zanimivo, mi so naredili točno to, kar bi naredili Američani. Če pogledate ameriške intervencije, oni so šli direktno na glavno mesto, tam za namenjavo čast, ne, a potem delajo naprej, kaj so hoteli. In v bistvu to vabo tako ukrajinska vojska, kot njeni svetovalci, ukrajinska vojska je prejšnjo popolno integrirana v NATO, ne glede na to, da formalno njeni člane, so to vabo zelo uspešno požrn, pravi gleži, svojo tako, ker desinkar, ne samo trn, ampak še v tej zdravo. Zakaj? Ker je Zahod pričakoval v percepciji ruskega vojaškega nastopa ali pa njihove doktrine, da bo šel do masovnega frontalnega napada, predvsem do prestolice in oblasti, kot bi oni naredili, v skladu s tem, oni tako, se to zgodi, umaknejo in vojaške svetovalce in, kot se spomnite, vse diplomatsko osebje. Treba tudi povedati, da v približno 6 do 8 letni pripravi ukrajinske vojske po debaklu 2014-2015, ko so bili praktično totalno razviti, je bil velik poudarek ravno na masovni dolgotrajni gerilski boj. Tudi, rekel, oblika vojaške pomoči se kaže na to. Ročni protitankovski sistemi, ročni protiletalski sistemi, to niso orožja, s katerimi se zoprstavil nekomu frontalnemu dejstvovanju. Nekaj resne kombinirane armade. No, medtem ko ukrajinska vojska hiti brant Kijev, Rusi ekspresno zasedajo Ljubinsko. Kaj je stavno, ne bo toliko šeš, da sem ga mogel dobro. In prav, da operative art of the Russians was exercised by reaching the announced objectives in the record time, while the Westerners congratulated themselves for preventing the capture of imaginary objectives. In vsi vejo, gledaš vse vojaške analitike, vse novinari, vsi vejo, kaj Putin hotel, vsi vejo, kaj so Rusi hotel. Ni jim uspel, kar so si zamislili. Kako veste, kaj so si zamislili? Kaj pa če so si zamislili, kaj drugega? In tvoji cilji so največja skrivnost, pa vsi vejo. Vsi vejo, kaj so si zamislili. Ne skaže se, da v prvi fazi so bili prioritetni cilji, kopenska povezava s Krimom, ta most edini, ki gre preko Kerča, je relativno ranljiv, da pade za Krimom in tako naprej. Zagotovilo to skrb z vodo za Krimom, to je ta nek prekop do Dnjepra, zelo pomemben za Krim, problem vode je bil zelo preveč, namreč po letu 2015 Ukrajina prekine pretok vode do Krima, praktično so protisto v Krimu, severnem delu popare. Postišče na desni strani Dnjepra, zelo pomembno za mogoče naslednje faze, takojšno obkolitev Mariupola, praktično niso nemiti časa, da bi se obkolili. Otežitev operativnega manjera, praktično tako z letalskimi napadi in mobiliziraš glavnino ukrajinske vojske. In kaj to pomeni? Jaz sem kot logistični oficir lahko povem, da recimo oklepna brigada v pohodu tudi bilo na dolga 70 km. Zdaj si zamislite, in kaj so Rusi naredili? Najprej so jih potegnili na sever, potem pa kasnejši v drugi fazi grejo na jug. Na Ukrajinci grejo pol iz gozdnatih področjih na sever, na odprte planjave na jugu, kjer so potencijalna tarča ruske avijacije, artilerije. In ti, ko je enkrat vojski, onemogočaš manjevar,
pa šahmat, pa samo še vprašanje časa. Zdaj, v materiji, je tako, kot pa šah uštejo, koliko v figuri en vzijo, pa koliko je drug, ne? Mojster pa pogleda na tablo, pa reče šahmat v petih potezah. Dobro, mi želimo. Napredovanje v prvih dneh ruske vojske bilo 50 do 150 km na dan. Tisti, ki se z vojaškimi zadevami niste ukvarjali, verjetno malo, ne, da vam povem za primerjavo ameriški napad na Irak. Američani so bombardirali Irak najprej 2 tedna, potem sem mislim, da je 21. marca začel ta pohod na Irak, 450 km trajali približno 21 dni, se pravi so približno 20 km na dan, napredovali. In to, če kdo bi v Iraku, to je kamnita ravna ploščava, tako kot prej bilo. Praktično si popolnoma transparent. To ni kot Ukrajina, ki ima dolga na največjih rek v Evropi, kjer se lahko skriješ, imaš objekte z ogromno. Drugi del, ki je pomemben, potem, ko so prvih cilji prve faze doseženi, prije do prerazporeditve, se pravi iz obkolitve mest, nazaj na Donbaško fronto in tam spremembo relativnega razmerja sil. Tam tista ozemlja, predvsem v Hersonu, v Zaporožju, ki je so Rusi zelo hitro napredovali, že se pa rusko vojsko okoplje in zadrži svoje pozicije. Kaj je najbolj pomembno? Ukrajincem posili frontalno vojskovanje. Se pravi, način vojskovanja, kjer imajo Rusi občutne prednosti. Verjetno ne samo od Ukrajince, verjetno že še druge evropske države. Zakaj? Ne? Ker v frontalnem vojskovanju je kraljica artilerija. In nobena vojska na svetu ne uporablja artilerijo tako intenzivno in ekstenzivno kot ruska vojska. Nobena. Od delečnega. In kaj to pomeni, ko se ti imobiliziran v svojih pozicijah, te dolče artilerija dan za dne. In če pogledate analizo žrtev iz jugoslovanske vojske, iz jugoslovanskih spopadov, je več kot 80% žrtev je na račun artilerije. Toga streljanja enega drugega tiste relativno manj. Artilerija je največja pobijalka. In kako to zgleda, ne? To dnevno merjenje sil, Ukrajinci so do pred kratkim zgubljali en bataljon vojakov na vsake 2 dni. 2 do 3 baterije artilerije na dan. To, ali ste, kad nekdo pravi, 100 haubic vam bomo poslali, to je za en teden. Za en teden. S tem, da imate danes artilerijske radarje, praktično v minutah takoj veste, kje je kdo ustrelil, praktično takoj kontrabatirate to zadevo. Spremljate iz satelitov, iz dronov, ki se jih masovno uporabljajo, tako Ukrajinci kot Rusi, ki pa Ukrajinci imajo pač ameriške, ko ta vojna je izjemno tehnološko intenzivna. Kako to zgleda za ljudi v jarkih, po moje, če gledamo izkušnje, prve svetovne vojne, druge svetovne vojne, mora biti psihološki pritisk enorm. Praktično od nekod prileti in prileti iz 15, 20, 40, 50, 90, so 110 km daleč. In ne veš, kdaj. In tvoji kameradi jim letijo roke, noge, čreva, po zrak, ti pa čakaš, kaj boš na svet. To je situacija, mora biti. Kaj je najbolj pomemben tukaj, Rusom se nič več ne mudi. Oni so zasega svojo, ruska vojska, mislim, ukrajinska vojska je fiksirana, je samo stvar časa. Vsaki dni je teži. Vsak dan je manj zalog. Vsak dan je teži dobavljati municijo, teži dobavljati gorivo, teži dobavljati hrano, teži dobavljati medicinsko pomoč. V zadnjih dneh so izgube ukrajinske strani bataljona dan. Druga zanimiva stvar, koliko je bataljon? Bataljon je ruski, recimo jugoslovanski, podoben 700-800 vojakov in Rusi uporabljajo tako imenovane bataljonske taktične grupe, kjer ima sam bataljon še svojo artilerijo, svojo letalsko obrambo, še vojakov, ki je rekel pozadinsko. Približno 1000 ljudi je bataljon.
Zelo zanimiva so ta razmerja. Ne? Ko so Američani napadli Irak, je prišlo, mislim, da 309 tisoč Američanov proti približno 110-120 tisoč, 309 Američanov in koalicije proti 110-120 tisoč Iračanov. Objasnim se i strahotni letalski premoči in tako naprej. Zanimivo, na začetku v Rusiji nisem ne več, kot ne 65 bataljonskih taktičnih grup, 40 tisoč vojakov iz Luganska, Donetska in kar je zanimivo, 12 tisoč čečenov, ki so imeli posebne naloge čečenov mest, recimo Mariupol, drugih zadevnih. V fazi, ko se vojna razkrenuti, Ukrajina mobilizira še 400 tisoč pripadnikov teritorijalnih bataljonov, ruska stran pa poveča število še 40 tisoč, kar je zanimivo, da ruska stran angažira po polnem nasprotju tega, kar je Zahod pričakoval samo 10% svoje vojaške kapacitete. Oni so dosegali tisto pozicijo, ki jo lahko vzdržujejo in potem čas dela za njih. 250 tisoč aktivnih vojakov, to je največja vojska v Evropi, praktično. To predstavljate za tukaj in boji 3,4 milijona vojakov. To so ogromne operacije, to na tisoče vojednih vozil, na tisoče Kosova artilerije. Gleda v bistvu zelo velike operacije. Ja sem vsaka operacija na neke svoje cilje. Prej smo rekli, kako vsak novinar ve, kaj je hodin. Kaj je mislil, to mi lahko predpostavljamo od tistega, kar se zgodi na bolišču, pa od tega, kar sami poje. Zdaj, tist, kar so sami povirali, je osvoboditev krasne celotnega ozemlja Donetske in Luganske republike, demilitarizacija, demilitarizacija, vojaška notranjost, tukaj. Teda velika smeta, kaj pomeni demilitarizacija in kaj pomeni denacifikacija. Demilitarizacija, to vemo, da pomeni uničenje vojaških kapacitet, pomeni ukinitev, zmanjšanje, uničenje vojske, vojaške industrije. Ukrajina je imela gromozansko vojaško industrijo, praktično dve tretjine prebivalstva, pred letom 91 je bila že vojaška industrija. To je ogrom, praktično. Eden najbolj razvitih tehnoloških centrov bivše Sovjetske zveze bil Ukraj. Ukrajinci so delali največje avione na svetu, Antonov. Delali so turbine za helikopterje, Tor Sič, največja proizvodna turbin za helikopterje na svetu. Delali Južmaš, ki je delal rakete. Delali so lastne satelite. Delali so letalne nosilke ruske. Velik del industrija v 30 letih propadil, ali pa je bil uničen zdaj v teh stotih. Kar je zanimivo, ne glede je na to, ne, da masi kateri komentatorji govorijo, ne Rusom, pa ne gre tako hitro, kot so mislili, da bodo, kako pa veste, da so mislili hitro na jaz. Ključen faktor vojaških operacij je čas. In čas lahko dela zato. Potem ni nujno, da se ti karkoli mudi. Hitro zavzeti Ukrajine strani Rusije bi pomenilo veliko angažiranje tehnike, veliko angažiranje vojakov, ogromne materialne stroške, ogromne človeške stroške, na koncu vprašaj, zakaj pa? Če lahko dosežem. Boje z bistveno našimi silami na daljši čas. Drugi podredni cilj, ki jih lahko iz strani ruskih predstavnikov, vidimo še eno, kar je bistvena razlika v primerjavi recimo z ameriškimi intervencijami, varovanje lokalnega prebivalstva. Ko Američani stolčejo Mosul ali pa Rako, prav faktor je, potem, ko to naredijo, se umaknejo, pa ni več njihov problem. Zdaj se to njihovo rusko ali pa prorusko prebivalstvo in jasno, ni vse eno. In ogromen žrtev na ruski strani je bilo ravno zaradi prilagoditve taktike. Pač, dokler so civilisti v mestih in tako naprej, pa si ne moreš prvošiti se to, kar bi si mogoče. Isto varovanje infrastrukture, vsak most, ki ga uničeš, boš mogel kasneje sam
sam popraviti, sam plačati in malo drugače gre. Čeprav večina infrastrukture, recimo, so sami ničer Ukrajinci, ne, ker šlo recimo za napadom na obkolitev Kijeva, so ukrajinske vojaške sile ničele več kot 300 mestov. In cel jez poplavlja na celo področje, zato je tam, ki nismo nekaj. Prijatelj vrvanje življenja in vrstnih vojakov, kaj ni več tizga, ko se bo širjali valove in valove vojakov, pa eni se bodo že prebili, padili jih pa na tisoče. Tega reši. Malo zdaj, čist pred kratkim je Patrušev, predsednik Ruskega sveta za nacionalno varnost in intervjuju povedal specialno operacijo, nima časovnih omejitev. Prav, dokler cilji niso doseženi, to čas potrebno. To je beseda ruskih predstavnikov. No, nihče ni toliko naivno, da bo rekel, da vse pove, kaj hočeš, ne, so jasno objavljeni, neobjavljeni cilji. Na vprašanje, kaj so neobjavljeni cilji? To, kar je tlele, je samo moja špekulacija, ne, to opozarjam to. Ampak na osnovi, če se ta špekulacija, na osnovi mojega spremljanja ruskega tiska, predvsem v zadnjih dveh mesecih, se pojavlja ta zasedba na Rusiji. To je praktično ves jug in vzhod Ukrajine, to je tisto modro področje, ste ga videli takrat. To je področje, kjer ljudje govorijo večinoma rusko, so ali Rusi ali pa so Ukrajinci, ki govorijo rusko. Recimo tudi predsednik Zelenski, njegov materni jezik je ruski. Ukrajinsko še kasneje načinja. Tudi zaradi tega, reakcije Zahoda. Ne? Zahod je praktično uporabil vse ukrepe, tik pred tem se ustavil pred vojno samo in na koncu je logika ruske oblasti, če smo že to deleč, pa šlo, če so vse sankcije že tle, pa pa pejmo do konca. Čeprav je to sigurno ena odvajalka. Kaj pomeni začasna okupacija preostalega dela Ukrajine? Noč, ker demilitarizacije, predvsem pa denacifikacije ne moreš izvesti, če tega ozemlja ne zasedeš. Usmeritev vazalne proruske oblasti ter integracija v ruski gospodarski prostor, to je Šanghaj, Cooperation Agreement, gospodarska povezava Srednje Azije, Rusije, Armenije, ponovno Irana in Kitajske. Kaj nastaja nov gospodarski blok kot protivtež vzhodnem svetu. In jasno, ko prideš enkrat do Odese in integracije Transnistrskega republike, to je del Moldove, ki je na levem bregu mesta. Tak, ozorko zemlje, približno 500 000 prebivalcev, kjer pa so ruski mirovniki že v letu 1991. Kaj pomeni denacifikacija? To je bilo veliko vprašanje, ne? Da je Stalin, ko bi zavzel to, bi enostavno te ljudi polovil, jih ustavil v koncentracijska taborišča in verjetno bolj malih preživel. Tam s take metode niso rad sprejemljive še v Rusiji. Kaj se bojim se, da je denacifikacija pomeni, da večina teh ljudi ješ na bojišču. In v bistvu zasedanje ozemlja v tem trenutku sploh ni toliko pomembno. Važno je drobljenje ukrajinske armade, predvsem pa teh skrajno desnih formacij. Gre za približno 100 000 zelo desno, a rekel tudi ta naznaka nacističnih nitkov brez osnove, ljudi predvsem iz zelo zahodnega dela Ukrajine, ki so bili tam 6-8 let pod svojim intenzivnim treningom, predvsem socialnih enot iz Združenih držav in Amerike. In to gre res za fanatične bojevnike, ki se vidijo do konca. Imajo tudi en dober razlog, ker vejo, da v Rusiji dobijo, oni nimajo zaščite v Rusiji. Kaj to pomeni? Ne? To pomeni, da ga lahko ubiješ brez kakšnih politikov. In čečenski predsednik, ko se že piše, ker je pomagal, ta zbrava. Dobro se je spomenil. Nekaj kadiro, ne. Kadiro. Ja. On je se javno pohvalil, je rekel, pri nas ni jedni. Za te, se pravi, pripadnike bataljonov Azov, Ajdar, politične veje, pravi sektor, tukaj je bilo.
Res je, da so bili te enote še pred dvema letoma marsikateri zahodni države na osnovi tudi na rangirane meteoristične organizacije, tako da se skupaj začel, ne se to prerangira, še ne nekaj da za formacije, ki so zadošile marsikakšen vojaški zločin, tam je 2015, tukaj je sovraštvo izjemno. Med prebivalci Donbasa, Luganska, kot to oni vejo, ki so pogledali. In druga stvar, lahko je bilo celo predavanje, zelo zanimiva izjava enega ruskega think tanka, Rusprat. V prejšnjem mesecu sem rekel, mislili ste, da so nam nastavili bear trap, to je politično vojaški latovščini zahoda, bear trap, in damned if you do, damned if you don't. To nastaviš ruskemu medvedu, karkoli naredi, je slabo odločitev. Teko med tem, ko ste mislili, da ste naredili bear trap, ste padli v elephant trap. A pa vam pa razlogo, zakaj. Nekdo pravi, da ne, politično korektno, da rečemo, vojna se ne splača. A veste, če se vojna ne bi splačala, vojna ne bi bilo. Vojna je na ekonomsko bazo, tako kot se bila. Res je to najbolj lepo, politično korektno. Novo Rusija, verjetno sem tukaj za odstotek, da vidite, da je Rusija, a ocene gre do 3/4 prav, večina na drugih gastov, ki so izjemna Ukrajina, je v vzhodnem delu Ukrajine, predvsem na področju Donbasa, tudi Krivi Rog, tako naprej, tudi to je zelo gastov, ki je Ukrajina. Izjemna plodna tema, to je največje poljedelstvo območje vrhunsko plodne črnice, to imamo črnozljoma. Cela Ukrajina lahko preživi, pa 600 milijonov ljudi, 400 milijonov lahko varna ocena, da rečemo za ta južni del Ukrajine. In danes se treba zavedati, da je hrana bolj strateška kot hrana. Zelo malo znam, jaz nisem še pravzaprav srečal resnega analitika, ki bi govoril o tem vprašanju, ampak enkrat tako sem naletel na neke materijale, nekega naftnega kongresa leta 2013. In tam so bile ocene zalog nafta in plina, to mali pri obalni obmorski policiji Črnega morja, so presegale zaloge v Severnem morju. Od Severnega morja je cela Evropa, Velika Britanija, Norveška, pa še zdaj živi in velik del Evrope, recimo plin. Ocena po današnjih cenah presega 4000 milijard dolarjev. Samo tik pred letom 2014 sta Shell in Exxon podpisala pogodbe za več kot 10 milijard dolarjev vsak za razstavo te področje. To lahko si predstavljate, kako so bili Američani besni, ko so Rusi zavzeli Krim, in če vzamete teh 500 km ekonomske cone, potvrdite, da pokrije praktično vso zgornjo polovico Črnega morja. Zakaj je tako zelo pomemben bil napad na zmejni ostrov, to se pravi v Kači otok, ki je čisto v meji z Romunijo, to je majhen kos spale pa malo površine. Zakaj se lahko tega otoka nariše še ekonomsko cono? To je na 100 km potencijalno zelo bogatih naftnih in plinskih nagajališča v romunski obali. Druga stvar, ki je pomembna, tako Rusija, kot Ukrajina sta zelo pomembna proizvajalca surovin hrane in ko skombinira njeno skupno moč, je Rusija proizvajal številka ena z velikim deležem surovinskih prvo v celi vrsti, na celi vrsti področji, kaj je mogoče, da je market maker. Ona svojo ponudbo in povpraševanje določa lahko nivo cen. In kar je pomembno v današnjem svetu, da je ta kriza se zgodila ravno v trenutku, ko so vsi surovinski trgi pregreti. Kaj pomeni? Da ponudba ne dosega povpraševanja. In majhnem v takih pogojih, majhne motne v ponudbi povzročajo velike skoke cen. Mi zdaj, ali pa vi, ki ste v industriji, odrejeli, da skoki cen niso več par procentov ali pa par 10%, mi govorimo o skokih cen, ki so nekaj 100%.
In ta lepota sorovinja je v tem, da sorovin se ne da tiskati. To, kar lahko tiskati v dolarje, je evro in tako naprej. Ne, zahod ne, je v tej fudini tako na začetku javno povedal, mi bomo kolika vraša, Biden prava, ni kaže mrtvo, ne, tudi ne reče na oblasti. Ne, mi bomo najprej en ideja, ki je bila, da se počeljete, Foreign Affairs od Council for Foreign Affairs Amerika, tako najbolj prominentna institucija za zunanjo politiko in ideja je bila, ne, z sankcijami bomo povzročili krizo v Rusiji, veliko inflacijo, naval na banke, pomankanje deviz, sesutje gospodarstva, socialni nemiri bodo tudi politični pritisk na oblast, prišlo bo do, bom rekel, političnih problemov in na koncu splavno povejo, da s končni cilji je razposlanje Rusije na več samostalnih držav. Zdaj, zgodil se ravno obratno. Nobenega zloma ruske politike. Presežek pri ekonomski bilanci v prvem kvartalu je 205 milijard dolarjev tazga dosečna. Presežek državnem proračunu, vojna je hudo draga stvar. To je več kot milijardo na dan se porabi. Kljub temu je v prvih 4 mesecih 2800 milijard rublov, če vzamete približno poprečne tečaje, tisto je približno 40 milijard dolarjev. Ruski letni vojaški proračun, pred tem je pa 60 milijard dolarjev na leto. Zbravo, ruski proračun je v prvih 4 mesecih dosegel približno toliko prihodkov, kot je bilo namenjenih za prvo poletje. Kar je zanimivo, zakaj? Ne? To pokaže lepo, da tale del prodaje nafte in plina v aprilu. Prodaje so 10% manj, zaslužili pa 50% več. 10%, 50%. Pa niti nismo prišli do starih surovin. Cene pšenice so trikrat večje od normalne. Cene nikla, kjer je Rusija ena največjih proizvajalcev na svetu, 8-krat. Nekdo, ki je spremljal, pravi London Metal Exchange, londonska borza, bi se jih malo sesula. God se bo gledal, takrat nek kitajski trader prišel v težave, če ne bi neške banke posudovali, bi se vas trg tudi sesul na zahod. Rubel je takoj šel, devalviral na 150 rublov za dolar, zdaj pa 60. V 20 letih ni bil tečaj tako dober. Ta tečaj je višji, kot je bil leta, pred letom 2014. In kaj so v bistvu naredila? Ne? Ena je obvezna prodaja rublov, to je ta prvi ukrep. Drugi je bil ukrep, da so prepovedali nakup in prodajo tuje valute, vendar so omogočili nakup zlata. Mislim, omogočeno. Ukinili so prometni davek na prodaje zlata. Tako mi, da ni različno med prodajami. Rusi so lahko čisti, ki so se bali za svoj denar, so lahko kupili zlato. Rusi je največji proizvajalec zlata. In s tem so umirili panjo. In ko so prilivi začeli prihajati, se je situacija umirila. Maja Rusija nima, ki je imela normalno 7-10% inflacijo, ampak še en procent še več, ima v tem trenutku to malenkostno deflacijo in imajo problem s premočnim rublju, kakšna inflacija nekaj. Tuje valute je to, da je nakup in prodaja tuje valute evrov in dolarjev izpuščen. In ti prihodki omogočajo, to je, da je še tem dva nazaj, tudi ne znamo, 10% povečanje pokojnin, najnižjih plač in pa masovne subvencije za razvoj in industrijsko substitucijo. Če se spomnite predavanja ameriškega ambasadorja, vidi, ti se boš videl, kot se piše v Knajtli, ne bo so miljen kasneje. Tle je predavam, mislim, da bi Knajtli je neki tazgan. Hartli. No? Takrat smo midva imela debato, sem rekel, kaj ste sankcijem naredili. Ne? Samo spodbudili ste rusko uvozno substitucijo. Rusi so praktično samo zadostni v hrani, ne samo zadostni, to največji izvoznik žit na svet, plus celo vrsta drugih stvari. Ravno tako v industriji. Tukaj bi lahko, recimo, kaj sem Jure bi kaj povedal, kako so prenesli proizvodno vagono iz Ukrajine v Rusijo ali pa še kaj drugega. To se bo zdaj uspešno nadaljevalo. Verjetno, ruska industrija bo imela marsikateri del velike probleme, da na dolgi rok
na dolgi rok, pa vprašanje, če ne bo ta ukrep spodbudil rast industrijske proizvodnje. In še ena stvar je, ne, mi smo včasih na Zahodu tako strašno arogantni, polni sami sebe, da se spomnim enega reka iz filma Hudičev odvetnik, spomnite z Al Pacino. In tam pravi Al Pacino, hudiča, ne, pravi, kuh je hudičev najljubši greh. In Zahod je poln tega. In da se ne zavedamo, da vse, kar prodamo v Rusijo, lahko kupijo v Aziji, in vse, kar mi kupimo od njih, lahko prodajo v Aziji. Rusi nas ne rabijo. Ne rabijo. In ko Evropa pravi, ne, do leta 2027 moramo nadomestiti ruski plin, ne, po moje pomožne želje, ker tega plina na svetu zaenkrat ni. Ga ni. Ne. In tudi, ne, Američani so obljubili, ne, svoj tekočinjen plin, ampak leta 2019, ki je bilo zadnjo polno leto industrijske aktivnosti pred COVID krizo, so ljudje zvozili, mislim, da 2004 ali 2005 milijard kubičnih metrov plina. Američani so poobljubili 15 milijard, zdaj le do leta 2030 pa 50 milijard. Kje je pa ostalih 150? In tudi, če bi ta plin imeli, v tem trenutku ga prevaža v tekočinjen plin približno na 600 tankerjev, to so posebne ladje, ki jih nam moram res sakale dedelnice, ker se tekočinjen plin prevaža pri minus 162 stopinjev, a so posebne zahteve po materialu, obalnosti, govor in tako naprej, da bi nadomestili ruski plin, če bi ga imeli, bi rabili dodatnih 1200 tankerjev. Imamo jih pa 600. Zdaj, da tanker ne naredite v danes. 600. Rabili bi pa še 1200. No, in kaj imamo? Na mesto oslabljene Rusije imamo v Evropi. 4-5-kratno povečanje cen energije in surovin, povečana inflacija, imamo uradno tam med 7-8%, neuradno pa inflacija že 20%. Gospodarska depresija pada snaga prebivalstva. Da prvi, ki so to doživeli, so Britanci, ker nekih 5 milijonov najrevnejših, predvsem upokojencev, se moglo letošnjo zimo odločati, ali bo na toplem, ali bodo pa lačni. Nas čaka to v naslednji zimi. Propad podjetij. Nemška gospodarska zbornica v analizi iz zadnjega kvartala lanskega leta ocenjuje, če bodo cene elektrike ostale na istem nivoju, bo propadla četrtina nemških podjetij. Da vam ilustriram, malo pred novim letom, se vozimo s kolegi z naše podružnice v Makedoniji, pokličen naš nemški kolega, direktor neke ligarne. Najprej malo potovilo, pa je pa lepo šel do tistega, kar ga je želel, in sicer kako bomo mi povečani cen energije dali v cene izdelkov. Nočeš biti glih ta prvi, tudi to je bilo. Greš with the flow, neče se le dan. Kakšen je bil njegov problem? V skupnih prihodkih cena energije predstavlja 3% plin in elektrika. Samo. Bruto denarni tok je bil da, pa je v tej industriji poprečno 9-12%, se pravi dobiček plus amortizacija. Cene energije, elektrike in plina so pa poskočile za 4-krat. 3x4 je 12. Kaj pomeni, da on je ostal brez bruto denarnega toka. Ne samo, da je ostal brez dobička, ostal je brez denarja za razvoj in obnovo svojega podjetja. Gdje razumete, da je najboljših podjetij v Rusiji, da propade. Na konci vprašam, zakaj sprejemamo sankcije, ki nas bolijo bolj kot Ruse? Zato, ker Amerike ne bolijo. Seveda, si to glavni štos. Ne? Ne? Zakaj? Zato, ker oni imajo svoje nafto in plin. Povečali bodo njihov plin v tekočine, ki ni bolj konkurirati z ruskim plinom iz plinovoda, bo zaslužili par 100% dobička na njihovih dobavah, čeprav je ne tako veliko kot ruske. Že zdaj je nekaj 100 milijard dolarjev predvidenega izvoza iz orožja. S tem, da povem, da so Američani v zadnjih 90 letih pokupili velik del evropske oboroževalne industrije, ki zdaj podelala na polnih obratih.
In ko bo tok in tok evropskih podjetij propadil, bodo z denarjem, ki ga tiskajo iz nič, pokupili naše firme s centi za dolar. Ne, in mi pozabljamo v tej svoji slepoti, da sta cilja sankcij dva. Ena je slobiti Rusijo, drugi cilj, ki je mogoče biti to pomemben, pa še bolj, je preprečati povezavo Evrope z Evrazijo, dohraniti vam poslovski in gospodarski svet. Veš, kaj je problem Zahoda? Zahod ne more več konkurirati Vzhod. In če bi... No, to je druga problema. Ampak govorim gospodarsko, če bi še v začetku 80-ih let so recimo današnji G7, ne, razvitih 7 industrijskih zahodnih držav, predstavljene 3/4 svetovne ekonomije, danes predstavljamo nekaj 40%. Enostavno se križišče preselili drugam. In najprej se Kitajska, Kitajci niso samo več proizvajalci po cene enostavnih izdelkov, ampak v tehnološki razvoj tam gre za neverjetno hitrost. In tudi nekdo, ki podcenjuje Rusijo, znana izjava McCaina, ki je rekel, Rusija gas station nukes. Pompeo, bivši direktor CIA, bivši zunanji minister pod Trumpom, najboljši letnik na West Pointu, ki je zdaj prekušnjim parimi mesec imel po predavanje na think tank v ameriški govoril, da je briljant, tašen inženir. To je malo drugače, kar se govori. Zakaj ne? Druga stvar, ki je zame izjemno pomembna, en bi rekel skoraj game over, ki sem mogoče tle večkrat pomenil, je število inženirjev, ki jih produciramo. Tam jih je, mislim, da je Kitajska kot 2,8 milijona na leta, Indija nekaj pod 2 milijonama. Rusija, ki je imela 140, zdaj ima 150 milijonov ljudi, jih producira 600 tisoč, Američani pa 300 tisoč. Koliko? 300 tisoč. 300 tisoč. 300 tisoč. En Iran, 82 milijonov ljudi, jih producira 300 tisoč. S tem se spomnim izdave ameriškega profesora, ki je rekel, naši študenti, inženirstvo, dosežejo nivo znanja matematike iranskih maturantov še v letni Jaz smo zdaj prejšnji teden, predprejšnji, no, ker v službi se stane z podjetjem, smo gledali na ameriške firme. In pa smo, jasno, podirali vse izkušnje, kar jih imajo naši partneri. Kaj je največji problem evropskih firm v Ameriki? Kadra. Kvaliteta kadra. Ne dobiš več kvalitetnih delavcev, ne dobiš več delavcev, ne dobiš več. In če pogledate recimo samo izobraževanje v Ameriki, mislim, da je najuspešnejša država v znanju matematike Massachusetts, v najvišjem razredu, ki je 3% recimo dijakov, podobni stari dijaki v Šanghaju, ki je 30%. To je velik problem Zahoda. Mi smo šli v financializacijo industrije, tudi smo pa na primarne faktore. Ali pa tako? To nek slajd, ki je še izpred 3 let, ampak danes drži tako, kot je pretrebil. Na zavedati se treba, da je Ukrajina samo lokalno bojišče veliko večjega spopada. In ni to samo spopad za Evropo, namreč bo Evropija del Evrazije, kjer je prvi klik, evropska tehnologija, ruski trgi, ruske sredovine in tako naprej. Stvar je bistveno širša. Takrat sem zelo dobro rekel, da govorimo o spopadu finančnega kapitalizma in državnem kapitalizmu. In zato tudi drug. Vsem drug koncept družbe. Imate na Zahodu vso to volk revolucijo, ki je postavljal tudi vprašanj vloge družine, posameznika, vse živo. Ali bomo, recimo, ruska družba je tukaj povsem drugačna.
recimo tle z Janezom sem imel debato, ne, podatek sem jaz videl polovico ruskih študentov pod Rusijo, pa nismo imeli 4,5%. In Zahod svojo volk revolucijo v Rusijo sigurno ne pisa. Ta seks apil Zahoda je bil recimo za časa Sovjetske zveze tako močan, danes ni več. Zato ta zgodba, ne, kako bo prišlo do revolucije v Rusiji, zato ker ljudje ne bodo obili tu McDonald's ali pa kupovati Prade ali pa nekaj. Sega tudi ne začne. Ja, pa je nekaj druga. Tako je, na koncu, ne, totalno presenečenje je bila javna podpora Putinu tam nekje 60% pred to intervencijo. Je danes po podatkih Levada, ki velja za neodvisno in zanesljivo pod intervencijo, 12%. Zdaj zastavljam enega izjave Mihajla Hodorkovskega, ki se tudi imigrant živi v Angliji, ampak je rekel, mogoče res Putin ni liberalc pa demokrat, ampak je pa vem, da je bistveno bolj liberalen demokratičen kot 70% Rusov. To v bistvu kaže tudi. To kaže tudi, na kakšne so perspektive zahodnega vpliva na Rusko. In še ena bistvena razlika. Na tem primeru Zahodu gledamo rusko intervencijo v Ukrajini kot agresijo ena država na drugo. Je percepcija Rusije, da je to osvobodilna vojna ruskega naroda, ki osvobaja svoje brate, ki so 8 let trpeli pod fašističnim nasiljem na zgodovinskem ruskem ozemlju, ki je ljudje v Rusiji skor 300 let. In še na koncu, še en slajd iz predvednih. Namen tega predavanja mogoče ni toliko informirani. Ampak nekaj zavedanje, če državljani ne prezajemo neke odgovornosti za svojo državo in dovoljimo to, kar se je zgodilo Ukrajini. To bogato državo nam znotraj pokradajo totalno, da se izniči vse potencijal. In da na koncu ta oblast igra v vlogo, to je Lenina rek, ki je vlogo. Vlogo koristnega je bilo ta za nekoga drugega, pa je prijel do tega, je Ukrajina uporabljena, peter in hram pravi, prebijalni, ko se temu reče, droga, ne, za razpredno. Uporabljena in na koncu završena. In pozabite na vlogo članstvo EU, bolj so že rekli, da ne vidijo v 15 letih možnosti za priključiti Ukrajino. Lahko predstavljate, da si bodo, da bodo francoski kmetje dovolj konkurenčni na ukrajinski žitelj, ali pa nemški pa avstrijski mlekarji konkurenco iz Ukrajine, ali da bodo španski, italijanski ali pa grški vinogradniki, vinogradniki ali pa oljarji, ki pripravljeni deliti svoje subvencije z Ukrajinci. Hvala lepa. To treba čuti, to treba čuti. Hvala, Mare, mene ni presenečil, ker zdaj slišal razmišljanja v tej smeri v zadnjih letih. Ne? Jaz bom pa samo kot kontra otež, bom rekel samo eno stvar. Ne? To Aleksander Benediktov je Nobelov nagrajenec, ki je glavni urednik Eha Moskvi, zadnjega neodvisnega časopisa ruskega, ki je nekal izhajati, da je priložen, da jih bojo pač zaprli. On je prvi dan, bom po spominu povedal. Ne? V zgodovini se bo temu, kar se danes dogaja, reklo napad Ruske federacije na neodvisno državo Ukrajino. Tako bo pisalo v zgodovinskih knjigah in tudi v ruskih. Ja, Napoleon je nekoč rekel, da je zgodovina
mit, ki ga piše zmagovalec. Ja. Kaj bo v zgodovinskih knjigah, ki je odvisno od tega, kdo bo zmagal? Ja. Mislim, da kaj bo pisalo v zgodovinskih knjigah, bomo zelo hmalo videli. Zelo hmalo. Jaz mislim, da bo ta konflikt trajal ne leta, desetletja, da je to borba na življenje. In da v tem trenutku niti slučajno ni jasno bilo. To se pa da vidi. Zanimivo, ne, kaj že omenja Šeho, ne, zdaj da je bil pred starimi dnevi je Dimitrij Trenin, ki je bil direktor Moscow Times, to je v bistvu publikacija Carnegie Foundation, ameriška fundacija, ne, je spremenil svoje kritične, šel popolnoma nacionalistično državno stališče. Jaz da mislim tega patriotskega dela ni za podcenjevati. Da, veš, mi gledamo na televiziji pa 100 ali pa 2000 ljudi, ki demonstrirajo v 14-15 milijonski. Ob tem se pa ne zavedamo, da 130 milijonov Rusov to v glas podpira. Ali pa ne upati demonstrirati. Ja, seveda, ne, da je kaj vojno. Ja, tudi, ne, ampak je tako, tudi če takih, ki bi demonstrirali, zverjavam, da jih je milijon. Boče jih je 10, 20 milijon, pa na drugi strani, po 30 milijon. To je zmišljeno, ne da se odhod, potem ljudi, to, kar se danje pri stranski, ampak to je moje ocene. Kar se tiče pa sankcij, ne, pa učinkov sankcij, ne, pa v bistvu večina ruskih akademikov, ekonomistov opozarja, da se bojo učinki sankcij videli k zime. Zaprav, ko bo prišla zima. Jaz se bojim, da se bodo... Ne. Ja, imaš prav, ne, jaz mislim na konc, ko se reprodukcijske velike začnejo prgati, ne, ti imaš nekaj časa za loge, ne. Potem tudi, če dobi zamenjavo na Kitajskem, ki traja nekaj časa za tehnološke procese, gonar, sigurno bo nekaj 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 nekaj. Tak potencijal, ki ga imamo mi, če ni plina, da jaz se verjamem, da Rusi ne bodo stavili dobar plina. Lako se zgodi, da prijejo tako korpsa Ukrajine, da tistem obupu Ukrajinci zaprejo pit. Ja se na jugu so vidi? Ja, oni so ga že, mislim, da niso sami, po moja so po nalogu to naredili. Kaj bi in zahodna Evropa pohvala ruski plin, če lahko nečeš. Zdaj, ko se polnijo podzemni rezervoari, čez. Kaj bo pa po zimi? Zdaj, gledam za avtomobilsko industrijo, ne? Najprej smo imeli nekaj contingency plan, kaj pa če plina ne bo, pa bomo šli na nafto, pa ali bom se gotoviči in tako brez biti. Zdaj, če plina ne bo, če se bati ustavi, ustavi vse nič ne bo. Zdaj, če se mi ustavimo, se ustavi pol nič ne. Marko, ko je potonila podmornica Kursk, ja. Je bilo veliko govora o kakšnem slabem stanju je ruska vojska. Ja. Ne, mene zanima, tvoje gledišče, pa to kompletna dezinformacija, ali je bilo tako stanje, da niso me niti zaradi zamanjuje od decina. Da je 4500 samomorov, da je nekaj na leto, da so jablka pošiljali v Murmansk in Zestakus, ker združine podmorničarjev za jest niso imeli, da so imeli minus 10 stopinj stanovanja, minus izolacije, pa brez vode. Danes pa praviš sodobno orožja, novokratniki Manhattan projektov, orožja kot tale tudiči in kot tako naprej. Daj, a je bila tista strahovita dezinformacija, ali se je nekaj zgodilo v tem času, ko je stvar popolno obrnila? Ker je očitno ta mada sposobna. Ne, mislim, da je moje 90-ta leta so mogla biti grozna. Jaz se spomnim, če se spomniš, sem je predavanje iz Bajkonurja, ki smo gledali čez okem, ti zbog, brez okem, vrat in tako naprej. Ne. Smo rekli, zakaj pa? Prav, zmanjkali nafte in če so hoteli preživeti, vrhunski, vesoljski strokovnjaki so pobrali okna, vrata, parket, skurili, otroci so bili v šotorih znotraj, zato da niso zmrzli.
In to dejansko bilo eno cena, da je bliz v jedrski vele sili milijon ljudi umrlo od rakote v 90-ih letih. Ampak potem je prišlo do močnega preobrata ekonomije, ne. Cene nafte so se dvignile, pač prišlo do neke konsolidacije oblasti, ki je peljala neko politiko. In tudi je prišlo do velike reorganizacije ruske vojske, ki je temeljila v takim na nabornikih, se v veliki meri profesionalizirala, predvsem po tej intervenciji v Gruziji 2008. Že takrat je bila že precej drugačna, potisnjena je bila pa cela vrsta resnih reform. Danes je to, glavno se govorijo, bodi profesionalna vojska. To je druga zgodba, ki je bila. Kaj se pa zgodil s Kurskom, mogoče čez 50 let? Ampak takrat je bilo pisanje dejansko v teh, kaj vse, kakšni riveži so bili v bistvu. Ja, vse verjetno. Pa to samo 30 let, to je v bistvu kratko obdobje, ne, od takrat. Ampak več 30 let ni tako malo. Jaz sem delal tam v prvi polovici 80-ih let, ne, referat na ekonomski fakulteti razvoju mikroelektronike, v Južni Koreji. In takrat je bila Južna Koreja GDP na prebivalca na nivoju Jugoslavije. Pa poglej Jugoslavijo čez 30 let, pa Južno Korejo čez 30 let. Južna Koreja je bila tehnološka velesila, prva v celi vrsti področji Jugoslavije pa ni več. Ampak v oceanskih rečmo letalo nosilk flot, pa Rusija še zmeri nima. Pa se jih nara. Letonosilka je kolonijalno orožje. Ko je so admirale Rick Water, ki je zalazal očeta ameriške podmorniške flote, tam v začetku 70-ih let vprašali, v primeru, da pride do spopada med rusko in ameriško floto, koliko časa bi zdržale letonosilke? Je odgovor 2 do 3 dni tiste, ki so na morju, pa mogoče en teden tiste, ki so pristanični. To bo prvi polovici 70-ih. Danes je praktično za supersoničnim cirkonom, tudi ima najprej domet 300 pa 500 km, zdaj se zada na tisočne, je praktično neutraliziral ameriško mornarico. Kaj pomeni supersonično orožje? Na primer iz te ukrajinske zadnje vojske. Zdaj so na začetku napadljeno bivšo sovjetsko skladišče nuklearnega orožja Deljati, to je bilo tam ukrajinski med, no, ki so uporabili za recimo skladiščenje zahodnega orožja in pa naprej. Slali so eno raketo Kinžal, to, ki ga Mik 31 ali pa Tupoljo 22, ga praktično tam z višine 15-10 km sproži, to je 2000 km, delčki tros je 12 do 14 tisoč km na uro. Zdaj, če gledaš, da je kinetična energija je mv kvadrat polovic, se pravi, ko ti 10-krat povečaš hitrost, za 100-krat povečaš kinetično energijo. In če so normalni letalski penetratorji, se pravi bombe za uničevanje podzemskih bunkerjev, prebijale recimo 10 do 15 metrov granita, pa še meter armiranega betona, je Kinžal prebil 60 metrov granita, eksplodiral dol, ne, pobil 200 ljudi, ne. Tam je eden na Twitterju lokalc napisal, 20 km stran so padli krožniki iz hotela. Ne, in to recimo, ko ima že Avangard, to je ta medcelinska supersonična raketa, ki manevrira z 30 mahi. To je več kot 40 km na uro. To kinetična energija je že taka, da če ga uporabljaš kot, bom rekel, neko nuklearno orožje, pa tako železa ima isti efekt, če imajo 3 kilotonske jerosome. To pomeni hipersonič. Kakšen pogled pa ima to? Kaj sem točno? In mislim, da je... No, kako se... Odlazimo, kaj? Ne, to v bistvu... No, da mi gre z glave. V bistvu samo cel, kjer preko oblike cevi pride do komprimiranja zraka, ki ga to obrizgaš, ta komprimiran zrak, brizgaš gorivo. In to hitrejše gre, večje, bolj komprimira, hitrejše gre. Tam je glavni problem,
toplotna zdržljivost materijala. Kako največ te hipersoničnega orožja, da ki leti čez plasti atmosfere, se zrak ionizira in se pravi ta izdelek ni vidi zaradi. Ne? To je efekt na naše atmosfere, ko gre vesoljska ladje, ne? Ko pristaja na Zemlji, je en trenutek, ko se zgubi radarska in radarska veza. Ne? To je v tem stanju plazme okoli, je ta izdelek skosa. Ne? Ti ga lahko z infrarodnečimi senzori dobiš, ampak ta je tukaj hiter, ne? 12 km na ura, ne, pa ga ni, nimaš čas. In če ga hočeš prestrezati, če hočeš prestrezati strelek, ki manevrira, nek po teoriji bi rado vsaj 50% večjo hitro. Pa nima zahod nobenega protiletarskega sredstva, ki bi dosegel te hitrosti. To je ta skupaj. Prosim. Jaz bi tudi rekli. Bo, čak. No, mene zanima, iz enega lepo si analiziral situacijo, rečemo prestrezati. Pa nekaj so se pa tudi te svetovalci, pa Ukrajinci, naučili iz taktike Rusov. Ali pa se oni mogoče, drugače razmišljajo, učijo Ukrajince v Litvi, pa druge na novih orožjih, mobilizirajo nove ljudi, da jih pošiljajo, da zadržujejo malo te strokovni viri ukade vojske se pa trenirajo z novim orožjem, ki ga ne bi začeli uporabljati, ali ne bo mogoče prišlo do zasuka pa zopet na tem jugu, da bo pa presekali te dobavne poti Rusem, so tiste tri avtoceste, ne, pa da bojo tudi iz morja, ne? Ker če sem prošli šel, so tudi ukrajinska mornarica tudi zadržuje del ruske mornarice na morju, da se ne more približati iz Odese in tako naprej. Tako da, jaz osebno ne verjamem, da bo Zahod gledal, kako bo ta počas mrel. Ne? Da je pa, da smo pa vsi malce, bi rekel, naivni, pa veliko tega, kar ste danes povedali, nismo vedeli, ne? Je pa tudi res, samo tukaj gre za ekonomsko vojno, ne? Ker Ukrajina, ta del Ukrajine je žitnica sveta. Tako je, jaz tu samo skozi to prizgodam zelo drugače, pa ne? Rudna bogatstva, ki so danes najbolj uporabljena, vzniklja, dolitja, pa nekaj vse. Jaz mislim, da zdaj le pripravljajo novo taktiko, kako jih pa ustaviti. Da ti tako povem, sem ukrajinska monarca, ukrajinska monarca ni več. Je ni, tam ni ničesar več. Ukrajinske monarce ni, ta ne more ustaviti. Ne? In Rusi lahko postavijo ta svojo blokado, da samo umaknejo 50 pa 100 km. Kar se tiče zmožnosti Zahoda, Nemčija je imela pred to krizo, mislim, da je kot 250 aktivnih tankov. Zdaj, v tem trenutku je, mislim, da je uničenih čez 3000 oklepnih, do tega je blizu 1000 tankov. A je što ta potrošnja, Robin, misli, da so zahodni tanki pa tako superiorni, deleči. Jaz sem bil fotonik, mi smo bili specialist za retrofit tankovskih namenilnih sistemov. Recimo, da smo malo. In jaz, ko sem mlad mulc prišel vas pod vplivom Zahoda, gori, podcenjevalno gledal to rusko tehniko, veš, sem zelo spremenil to mnenje v petih letih. Ni to tako enostavno, ne, kakšne krude superiornosti. Danes je ta razvoj šel toliko deleč, da vprašanje, kdo je bolj napredno. In tudi, tudi volja, koliko pa misliš, da tle ljudi v Zahodnji Evropi pa se pripravlja na jih boriti. A veš, in če gledaš ene ankete, a ne,
so ti nivoji v Zahodnji Evropi samo okoli 20%. Finska ima recimo 50, Ukrajinci so imeli nekaj čez 60, Rusi tudi nekaj čez 60, zato se ti borijo, Orex skup, posod drugod, ta volga generacija. Jaz se spomnim, da gledam to naša mladina, spusti, koliko smo mi tam nek na slunju, kar minus 20 sedeli v jarkih celo noč, ma kje pa, da že mamice mi pa šle takoj, razumeš, bilo. Kaj šele? Ajš, ni tudi ta družba, ni, može, če hoče se iti vojno, mora biti družba psihološko pripravljena na vojno. In mora biti družba, v katero so mladi moški se pripravljeni in povrati. Ker smisel vojaka ni v tem, da ubija. Smisel vojaka, da se pripravljen žrtvovati. Danes se mladi moški niso pripravljeni žrtvovati. Ne za domovino, ne za službo, ne za svojo družino, ženo in otroke. Kaj šele, da bodo umirali tam nekje. In od teh 6000 plačancev, ki je prišlo prostovoljcev z celega sveta, ki je polovica samo še živih, a veš, ker to na Twitterju bereš, ki ste njihove izjave, ja, tam nek v Afganistanu, ne, ki si bil frajer, pa ki je bilo narobe, si poklical v aviacijo, pa helikopterje, pa smel podporo, klete pa toče, ne, vrhunsko mehanizirana tehnološka vojna iz ure v uro. In prosim. A lahko sem tukaj še nekaj okay. Dovoljno? Mislim, a je možnost eskalacije? Je, tako pa bo vojna. Mi smo tako delač prišli, da je, ko gre naslednja, bo vojna. Jaz mislim, da Rusi namenoma držijo 10% samo angažirajo sil, če bo treba, ima 2,2 milijona rezerv. To je vojna na en način. Ja, recimo francoski minister za finance, Le Maitre, je lepo rekel, mi smo v vojni, to pa tudi gospodarski, do kinetične vojne pa še manjka. Se že družbo pomenil. Čakaj, pa ja, pa izvoli, si prej, ne, si bila prej, no, reci. Ker že družbo pomeniš, ne, sprav naša osveščenost, pa znanje. Mi zdaj te poslušamo takole, ne, kdo pa še bi toliko kot ti, recimo našo proste obrambo, ministrstvo za obrambo. Pa če malo neumno vprašanje, da nekaj se nekaj pripomba. jaz rada, ki je več vedla o tem, mene zadeva zelo, zelo, zelo zanima, zato ker je, gledaš iz različnih zornih kotov, ne? Jaz Jaz sem privilegiran, ne? Meni je treba vsak dan službo. To podarja reče, da mene nekaj zanima, veš, se vzamem jutra do večera, pa če treba par mesecev, ali pa en let, ali pa dve. Ne. In ta luksus ima Magdo. Večina ljudi mora iti v službo, ima otroke, jih mora voziti, ker tudi jaz vozim, ampak se tega ne more prvošiti. Ne. Kar se v radnih ne, oseb tiče, ne, se včasih v rezervno oficir Slovenske vojske, smo se tam nek upivki pripravili za en NATO manjever, in potem sem zelo nepredvidno rekel, da pa ta nivo teh tehničnih priprav pa ni na nivoju rezervnih oficirov. To je bil še JLA, nikoli več mi ni bil treba. Tako da, glej, kaj se. No, ampak jaz mislim, da če citiram ne, Henrya Kissingerja, je rekel, zgodovina pusti državam in vojne in krvave poboje. Samo ene stvari ne odpusti in krvavo kaznuje. Naivnost. Ja. Pozdravljeni lepo vsi skupaj. Moje ime je Marino, sem trenutni predsednik Rotary kluba Zgornji Brnik in bom zastavil svojemu prijatelju Marku to eno vprašanje, ampak najprej bi pa malo digresivno odpelo zadevo nekam. Da, Josip Broz, če bi tebe, Marko, poslušal leta 48, bi se ubil. Se pravi, ker v tvojih besedah dejansko sem začutil malo tega glorificiranja ruske vojaške industrije, ruske vojske, ruskega naroda, ruskega predsednika. Zdaj, glede na to, da jaz bi rad vedel genezo iz Kevi, glede na to, da v zgodovini vemo, da ne vem, največji vojni strategi so bili Nemci, pa ne vem, premagal so eno Francijo, največjo vojaško silo sveta v 40 dneh, kako da bi
recimo danes tole tvoje izlaganje gre v smeri, da Rusi vse vedo in da bojo oni vso taktiko sveta pobrali, a da tjeli drugi resnično ne razumijo. Mi je zgledati vedo iz kje, mislim, geneza ta kazne načinu razumijo. Glede na to, da imamo predsednika pa, pa premijera, ki se izmenjuje ta, ne vem, v izlej, jaz nekako Rusom ne verjamem. In zdaj, tukaj bi rad poslušal tvoje mnenje. Jaz te zelo spoštujem sam neš. Ja, hvala za vprašanje. Marko, bi jaz sam dodal k temu. Ne? V bistvu ti si množico argumentov predstavil, ki nas napotuje na to, da je treba Rusa na vsak način ustaviti, da ga bo naredil v Evropi in v svetu veliko scenarijo. Tako sem jaz razumel to predavno. Onaj vaš prvi historijski tekst je izvrsten, ali če bi še enkrat dali, bi vas lepo prosil, da še jasno, dodatno poveste. Jer nigde v Evropi se taj prvi del ne govori. Da pratim Nemči, Nemško eno do dve ure dnevno. In nikdo noče govoriti o historijskom delu, to, kar ste vi povedali. To je zelo pomembno. Iz historije idemo na, na prezentnost. In to nikdo neče povedati. Dobro, bom probal samo odgovoriti. Ko se začne skupati, je prva žrtva resnica. Ja. Vsaki družbi. In druga prava je po vojaški plan. Do peto naredno. In jaz, ko sem to pripravljal, sem vedel, da bo ta rekel, kontrast med tem, kar slište v javnih medijih in tem, kar bom povedal. Namenoma sem povedal tisto, kar slišim, ker ne slište nič proruskega, jasno spade to, kot je zelo prorusko. Ne? Ampak to je nekaj pomen, potreba po uravnoteženju. Morate se zavedati, da namen javnih medijev ni informiran. Namen javnih medijev je kondicioniranje javnega mnenja. In ko si v vojni, pač se oblikuješ javno mnenje. In to je prva stvar, ki se mora zavedati. Ker če se tega ne zaveda, se popolnoma zgubi. Druga stvar, a bodo Rusi padli v Evropo, mislim, Rusi 150 milijonov, Evropejcev pa 500 milijonov. No, teoretično nimajo kapacitet, da bi napadli Evropo. Enostavno jih je premalo. In nekaj se tudi treba zavedati, težišče gospodarstva ali pa gospodarske aktivnosti sveta se premakne na vzhod. In tega mi nočemo ali pa nismo sposobni dojeti. In Rusija ima prazno Sibirijo. In to, ko sem prej rekel, za, in to, kot jaz bere, ruske časopise zdaj, enostavno se ne bodo ukvarjali z nami, ne da bodo šli v Evropo, ne bodo se ukvarjali. Zahod je hotel narediti, recimo, to še časa Pilsudskega intermarium, ne, zaporo med Baltskim in Črnim morjem, kjer bi zaprl Rusijo stran. Ne, najhujše je to, da se Rusi sploh sekirajo na bodo. Sploh se kjera, noč ne dela z nami, nič hudega. In to, kot je recimo sila Sibira 2, ne, ki bo šla iz Jamala, to je tam, kjer Evropa dobiva plin, do leta 2007 bo plinovod narejen do Kitajske. Ali pa preko Afganistana se že meni in Pakis do Pakistana, ali do Indije. In pa bo rekel, noč ne našega plina, tudi prav. In jaz mislim, Rusov, Rus se zavedajo, da so demografsko ogrožen, to so država, ki svojo demografijo blazno težko kontrolira ta ogromno teritorijo. In ta zadnja stvar je, ne, da bi zdaj hotel pa še ne vem koliko milijonov vojakov zgubiti za to, ali pa da bi imeli neke rusofobične balte, zakaj pa? In nekdo tu pravi, nikoli ne boste zavzeli Kijev, zakaj bi pa ja? Zakaj bi pa zgubili 100 tisoč, 200 tisoč vojakov, zakaj pa? Zato, da bomo pol 3 milijone živeli? In kaj nekdo je rekel, zakaj Rusi niso zavzeli Harkova, rusko mesto, tehnološki centri. To, če gledaš, Mariupol ima tam nekaj manj kot pol milijona ljudi.
Zato, da so premagali 200 tisoč fanatičnih ukrajinskih borcev, so mogli uničiti pol mesta. Ker zakaj bi zdaj šli na Harkov, da ga bo uničil? Oni bodo najprej uničili ukrajinsko vojsko, v parih letih bo demoralizacija ukrajinske družbe, ker ne bo služb, ker ne bo hrane, ker ne bo taka tok velika, da bo enostavno potem to zavzeti bistveno lažje, potem, ko bo morala padla. In ta Zahod je mislil, da bodo tako, ko v drugi svetovni vojni bodo jurišali na veliko vojska ekonomija, tako kot vsaka druga stvar. Mogoče še bolj druga stvar. Seveda je bolj. So najhitreje denar obrati. In ta zgodba, ne, jaz mislim... Zadnja večerna se počne. Ja. Okay. A sem kaj pozabil? Ne, v redu. Sice, kaj se pa Tita tiče, ne? Tita dodala, ne? A veste, Tito 48. Sun Tzu je rekel, nikoli ne smeš sovražnika spraviti v brezizhodni položaj. Ker potem se bo boril do konca in bo tvoja zmaga strahotno draga. To je tako, kot če boš mačka dal v kot, pa ga boš dal, te bo skročovati, tako da to res nije. Čisti obraz, kako se... Ampak se krilatico so makroni povedali. Ja, se, on je pa nekaj podobnega v podgani rekel. Da se bi moral oprti, da bo pustil, da se upere obraz. Da bo njehov vojno s čistim obrazom. Pa se ne rabi. Ali ste, si bo opral obraz pred kom? Še eno resno. Če imaš zaslon 80%, pri svoji populaciji je to vse, kar šteje. Še nekaj moče razumeti. Sankcija se ni pridružila 80% sveta. In zdaj le beremo v politiku, beremo v Washington Times, kjer je to že jasno prišlo tudi v izjavah, kaj je Zahod naredil na robe, kaj vas developing world se ni priključil. Tako? V svet v razvoju se ni priključil. Afrika. Afrika, Južna Amerika, Mehičani zdaj, izredno. Gdje je Saudska Arabija, ameriški zavezni. Saudska Arabija, recimo, kaj smo in Katar, imaš ameriške baze gor. Eno resno vprašanje. Kako ocenjuješ, ali so možna kakšna pogajanja v teh razmerah, kaj je mogoče od njih pričakovati? Ali je konec? Ja, zelo dobro vprašanje. Dobro, da smo spomnili to. Tako, kot jaz spremljam, se bodo Rusi vedno pogajali, kakšen bo izid pogajanja, ne pa druga zgodba. Ja. Ampak in v principu se pogaja, ker to jih pač nič ne stane. Tudi... Skrito, kaj je veš čas pogaja? Prosim? Laufa to za ozadjo veš čas pogaja? Ne, gdje, kakor vemo, so ta pogajanja, vsaj z Ukrajinci prekinjena, kaj se dogaja pa z Američani, ostalimi, gledaj, vsaj javno ne. Zanimiva pa je izjava turškega predsednika Cavusoglu-ja, ne predsednika zunanjega ministra, mislim tam z konca marca, ne, ko so Ukrajinci dali predlog in so ga Rusi takoj sprejeli kot osnova za pogajanje in čez par dni so Ukrajinci ta predlog umaknili. In izjava, ki vas obljela je bila, nekomu na Zahodu ni v interesu, da se tako hvala. To je. Amerika. Seveda, ne? Ne, gledaj, jaz sam povem, kaj je rekel. Ona igra vlogo, so. Ne? Ampak, ali se je vojna, komu bo vojna, mar se komu koristi. Jaz bi samo še spomnil, Boro Turšič nam je eno predavanje naredil v Rusiji daleč pred tem incidentom, ko bi večina sploh ni slutila, da bi o geografiji in pa naravnih bogastih Rusije. Praktično to je tako komplementarno s tem, kar nam je danes Marko povedal. Pa takrat ni bilo govora o čemer povedal, pač turistični operator. Drugo vprašanje pa je, kaj se ta hip glede, da je spin, ali pa fokus v Ukrajini, severozahodnim prehodom dogaja. Tam ima pa Rusija alo, najmočnejšo ledolomilsko sofloto in stvar, stvar, kaj prahajem. To je glede na logistične trende, ne, pa potrebe, je pa to verjetno zelo vroča tema v ledenem področju. Ja. Za primerjavo pomem, Američani imajo dva ledomilca, pa še edina dela del. Ja. Vodu si imam, mislim, da 6 jedrskih ledomilcev, pa še ne vem, koliko jih delajo. Ne? Ne, mislim, da jih imajo čez 30, tudi onih ostalih. To so tisti
ta veliki, ki so, mislim, da klas, fork, grejo čez ne vem koliko metrov ledu in tako naprej, tudi po zimi. Ne? Rusija daje ogromna sredstva na severna področja. Recimo, plinski terminal na polotoku Jamal, zadela je pa še enega nova tega dela na drugi strani Oba, ne, ki se ga zaliva na koncu. To je bila investicija 27 milijard dolarjev. 27. Zgradili so jo v 4 letih v roku. V roku. In Rusi, ki zna biti neskončno šlampasti, iz ki smo delali z njim, ne, dosti krat vemo, Juri bi bilo, kaj več je povedal, ampak kadar se pa spravijo nekaj nares in to državna prioriteta, se pa znajo obrniti lazno hitro. In če gledaš silo Sibira, ena, ne, to je Power of Siberia ena, ki gre z teh v srednjih sibirskih področjih, čez popolno dolino na Kitajskem, to bilo je 3400 km plinovoda. Pogodbo so naredili 2014 do 2015, je bil narejen par mesecev pred rokom. A veste, in ta bo do 2027, ker je prva prioriteta z polotoka Jamal prek Mongolije, bo tudi narejen. In je, in mislim, ostalo revitalizacija strateških baz, vojaških in tako naprej v tem trenutku, ni sile, ki bi parirala na, v Arktiki. Ne? Oni imajo, ne vem, koliko arktičnih brigad, ledolomilce, letalstvo, ne vem kaj. Ne? Je pa to alternativna pot, mislim, da prišpara tam, ne vem, na dva tedna pa pol v poti, ki mislim, da je ogradni. Bilo, ne, če bo še, Korejci ne vidijo, ne, 60 do 70 tankerjev ledolomilcev za utekočinjen plin. Zdaj, da prednost utekočinjanja tega plina, da je velika razlika, a ga ti utekočinjaš na minus 160 iz minus 40 ali pa plus 50 recimo v Katari. Ne. Že to prihranki energije. In energije, ki porabiš ogromno, za primerjavo povem Katar, ki je največji, izvoznik plina, utekočinjenega plina na svetu. Oni so zato kupili 4 nuklearke od Kitajcev po 1320 megavatov. A veste, to so operacije, ki jih mi, ne... Koliko pa je naša nuklearka? 728 naprav. A veste, to je to, ne, to so zelo, zelo, zelo velike cifre. Ne. Bo pa težava, tako ki Juri rekel, ne. Težava bo tudi Kitajska, ki ima recimo pri čipih. Ne. Je vprašanje, kje so odzadi. Niti ne v dizajnu čipov. Ne. Mislim, da so Kitajci in Rusi v dizajnu čipov so tam. In če gledam, recimo, zdaj je bila en članek je bil, ko je ruska Sberbank testirala čipe in je ta zdajšnja generacija Elbrus je bila še 3 do 4 krat slabša od boljših Intelovih procesorjev, ampak ta novi Ararat, ki je popolno RISC procesor, je samo še 30-40% slabši. Tem, da ga je delal TSMC na Tajvan. Vprašanje glede na to, da Tajvanci ne smejo delati za Kitajce in Ruse, kdo jih bo delal. Ampak po drugi strani pa so Kitajci že objavili, da v laboratorijskih pogojih so prišli pod 5 mikronov. Prej, koliko delec so industrializacije, ampak vrga so pri 60 do 70 milijard v razvoj mikroelektronike. In kar tam ocena zahoda, 10 let imamo še prednosti. To so tudi druge stvari, recimo kaj so avioni. Ne? Prepovedali prelete ruskih letal, no in pa, če kdo premislil, v Rusiji ostalo več kot 770 ruskih, mislim, zahodnih avionov, ki so jih ruske letalske družbe imeli na leasingu. In to so Rusi mirno zasedli. No so desetine milijard, 770 avionov. In zdaj, če pogledaš, kako so Iranci, ne, sankcije, ki so bili Irani, iranski Boeing 747 še zmeri vozijo, pa so 40 let stari. In če so Iranci svojo industrijo so lahko naredili rezervne dele in tako bi Rusi svojo letalsko gorbo verjetno poplašili. Ne, recimo tudi, če gledaš, recimo letalsko industrijo, MS-21, tako, ranga 160-220 avionov je
top. Verjetno je eden najbolj sodobnih avionov, na nivoju letalskih motorjev so že praktično tam. Sedaj je Zahod neskončno nagaja. Ne? Oni so bili najprej do kooperacije industrijsko, ki bi mogli priti do pa v uporabe, ne? So pa prekinjali dobave. In jih stavili za isto pa super jetom s to. Ne? Že prodajam na venkom 10 avionov po celem svetu, recimo kaj sem znanje primer mehiške letalske družbe, pa so pa američani prekinjali dobavo rezervnih delov. In je flota ostala na tleh. Tako da zdaj, v naslednjih desetletjih Zahod ne bo enega aviona več prodal v Rusko. Ja, mal je tako, ne? Imamo še koga s takšem predanjem, ali Marko zgodilo, da poje? Ja. Jo, kaj je res, ja. Pa malo belega vina. Pa so pet den selfie na tih pase. Tako da poslušam. Marko. Marko, mene si prepričal, da je treba, ne gleda na to, koliko ta Rus je ustav. Ne, ampak definitivno vse se, na ta način, da ne bi nekaj, če se